Gospe in gospodje, vabimo vas k spremljanju pevskega dela koncerta Mešanega zbora Danica iz Šent-Primoža ob Zablaškem jezeru in tamburaške skupine Tamika iz Železne kaple. Koncert smo posneli 25. aprila v Linhartovi dvorani Cankarjevega doma v okviru koroških kulturnih dni v Ljubljani. Posnetka ne bomo prekinjali, kajti zvezdne besede Sama in Stanka Vakovnika boste lahko spoznali življenje in delo zbora, ki ga vodi Stanko Polcer, pa tudi marsikaj o življenju in kulturnem delu Korošcev. Spoštovane dame, cenjeni gospodje, prav lepo vas pozdravljam imenu Mešanega pevskega zbora Danica in tamburaške skupine Tamika. Veseli smo, da danes lahko tukaj gostujemo, da se lahko srečamo, pozdravimo. Koroški Slovenci smo veseli, da skrbi Društvo slovensko-avstrijskega prijateljstva za redno povezavo s slovensko narodno skupnostjo v Avstriji, na avstrijskem Koroškem. In to povezovanje je danes bolj pomembno kot kdajkoli prej, čeprav meje oziroma meja med obema državama v bistvu že kar nekaj let več ni, a se drži le ta trdno vratno v naših glavah. Saj nam je včasih Ljubljana bolj oddaljena od avstrijskega Graca, saj nam ostajajo tuje in to kljub internetu slovenske vesti oziroma žarišča poročil nasploh. Nimamo časa drug za drugega, in tako se spreminjajo tudi povezave med Slovenci oziroma povezovanje z manjšino. Vedno spet se soočamo s poznanjem, da kar nekateri v Sloveniji sploh ne vedo več za severne rojake. Drži, da živimo v drugi državi, da naš vsak dan plemenitijo drugi škandali kot vašega. Ena bistvenih razlik pa je gotovo v tem, da je pri nas kulturno delovanje neposredno povezano z jezikom, z ohranitvijo jezika.
vedno bolj tudi z dvo- in večjezičnostjo, in to znotraj in tudi zunaj naših družin. Smo si pa gotovo zelo blizu, kar se tiče slovenske pesmi. Naša koroška narodna pesem, ki smo jo prinesli seboj, je gotovo tudi vaša, saj jo radi pojejo vsi slovenski zbori, a tudi druge slovenske pesmi, narodne ali umetne, so naše pesmi. V naslednji, v Gorjanski pod oknici zazveni, dober večer, Bog vam daj. Pozdrav, pravzaprav voščilo za godovanje, smo danes tukaj v Linhartovi dvorani namenili vsem Markom, pa tudi Ervinom in Petrom, ki danes godujejo. Sledi selska ljudska, ein zozam fein večer, ta bo vas popeljala na pot fantov hotnarjev, ki prijuckajo k svojim dečvam v vas, sledi pa tudi še ugotovitev, da nas ta zima že zapušča.
Mešani pevski zbor Danica je eden najvidnejših nosilcev kulture v Podjuni in pomembno prispeva k ohranitvi slovenskega jezika na Koroškem. Točneje prihaja iz Šentprimoža ob Zablaškem jezeru občini Škocjan. To je tisto jezero, v kateri se je ožbej v samorastnih, v katerem je utonil. Zbor je leta 1912 ustanovil slepi organist Andrej Miče iz Šentvida v Podjuni, dve leti predtem, preden da so ustanovili tu leta 1914 društvo. Po drugi svetovni vojni je prevzel odgovornost za pevsko dejavnost Hanze Kežar, ki je bil nad 45 let duša glasbenega delovanja pri društvu. Leta 1992 je predal vodenje zbora Stanku Polcarju, ki je z izvajanjem glasbenih stvaritev za zbor in orkester razširil repertoar in zboru dal nove akcente. Zbor šteje danes nad 50 pevk in pevcev. Glavna naloga vidi v ohranjanju in podajanju slovenske narodne in umetne pesmi, je pa odprt tudi za vse druge pevske izzive in kulture. Zbor si prizadeva za načrtno glasovno šolanje pevk in pevcev, sodeluje tudi pri raznih pevskih tekmovanjih. Leto 2005 je uspešno nastopil pri naši pesmi Mariboru in dosegel srebrno plaketo, 2012 pa je postal Koroški zbor leta. Letos aprila pa je bil med 16 izbranimi avstrijskimi zbori, ki so lahko sodelovali pri tekmovanju Österreich singt, torej Avstrija poje. Mešani pevski zbor Danica vodi magister Stanko Polca, ki je pred nekaj tedni, kot ste že slišali, prejel Galusovo listino za dolgoletno uspešno, da ne rečem kar vizionarsko ustvarjanje na področju zborovske dejavnosti. Sledijo še pesmi Purbeč sem staršele 18 let, solo poje Miroslav Polca v priredbi Stanka Polcarja, Česo tiste stezice v priredbi Hilarija Laurenčiča, Lisičakova pesem Mladih ljudi, solo poeta Rozi Kuma Pastrk in Radovan Marko, ter še narodna Aj se ti Purbeč nevarnost podajaš.
Thank you.
Pred dvema mesecema je v Pliberku gostovala ljubljanska drama z Handkejevo igro Še vedno vihar. V radijski oddaji Zajtrk s profilom je dejal eden od glavnih igralcev, da doslej ni poznal avstrijsko-koroških razmir. Slednje je nemško pisoči pisatelj Peter Handke na zelo drastičen način pokazal z besedilom, v katerem opisuje usodo družine svoje matere v Grebinju na Koroškem. Tudi knjiga Maje Hadalap, Angel pozabe, je marsikomu, ne samo na Koroškem, marveč tudi v Sloveniji odprla oči za koroško stvarnost. In tudi v Sloveniji zbudila zanimanje za usodo zamejcev v Avstriji, kjer je že v marsikateri vasi utihnila živa slovenska beseda. Pisatelj Florian Lipuš je dejal pred leti pri podelitvi Peširnove nagrade: z jezikom smo ali nismo, z jezikom bomo ali ne bomo. Slovenska prosvetna društva se s pevskimi zbori, tamburaškimi gledališkimi skupinami trudijo, da ohranijo to besedo živo in da jo razvijajo v povsem spremenjenih družbenih in vaških strukturah, da tam iščejo novih poti. Sveta nam je ta domača beseda, kljub temu se ji ne oklepamo tako močno, da ne bi segali tudi po čem drugem. Če to primerjam s hrano, lahko rečem, da ne jemo samo ajdovih žgancov, kislega zelja in zehanih klobas, ampak tudi pico, suši, kebab ali Big Mac-e. Enostavno povedano, ne žvečemo samo domačih koroških pesmi, ampak segamo tudi po drugi literaturi. Sicer pa drži, da v narodnih pesmih ostaja marsikaj tako, kot je bilo nekdaj enostavno lepo. Želel bi vam, cenjena publika, približati pomen našega pevskega, našega kulturnega delovanja za nas, za naš jezik, za narodnostni obstoj in našo kulturo in za naše ljudi. V desetletjih smo si z veliko truda in tudi pomoči velike mere iz Slovenije uspeli zgraditi strukture, društva in kulturne domove, s katerimi smo lahko zagotavljali kulturno preživetje. Prav kultura in jezik sta bila gonilna dejavnika našega delovanja. Vendar pa je dejstvo, da smo do danes naredili tudi korak iz tega. Ni več naša pesem samo sredstvo naše borbe za preživetje. S ponosom jo ponesemo avstrijsko javnost in avstrijska javnost naš jezik in kulturo sprejema veliko bolj odprto, kot še par let nazaj. Ravno zdaj pa tečejo pogajanja za sistemsko rešitev slovenske glasbene šole na Koroškem, ki je za društva in našo glasbo centralnega pomena. In upamo, da bo tudi za dosti politične volje in to iz vseh strani za dobro rešitev. Ob vseh pozitivnih spremembah pa se zavedamo tudi dejstva, da naša jezikovna kompetenca upada. Kljub povišanemu številu prijav k slovenskemu, k dvojezičnemu pouku, zavedamo se, da včasih težko sledimo razvoju jezika, da nam pogosto primankuje besed za aktualne teme. Zavedamo pa se tudi, da smo si pridobili kompetenc dvojezičnega človeka, ki se v vsakem zgibu znajde oziroma mora znajti med dvema jezikoma in še vedno iščemo zavetja v naših društvih, kjer si ustvarjamo zaščitene prostore. In vedno spet razpravljamo o tem, koliko bi te skrite prostorčke, otoke lahko odprli ali pa celo morali odpreti dvo oziroma več jezičnosti, ki je vsak dan naših otrok, ki ne doraščajo več v slovenski, ampak v dvojezični vasi, kjer pogosto večinoma le še starejši govorijo po domače. Sicer je ta razvoj upočasnjen tam, kjer so močna društva zavestno držala po konci slovensko besedo. Prav v tem strajanju na jeziku pa vidim moč in tudi šibko točko, ker ni več moderno ustrajati na vrednotah, ki so jih nam posredovali predniki. Ali? Sledijo narodna Pojdam v rute, solo poje Kristina Hajnžič, Oti preburna ženska stvar, solo Sonja Hriba Marko in Miroslav Polca, Zilska ta drumeljca je zvomljena v priredbi Lojzeta Lebiča, ter narodna Dečva Tome Povej. Pojdam v rute,
V zadnjih letih smo imeli kar nekaj nastopov izven domačega kraja in izven naše narodne skupnosti. Prepričani smo, da je prav tako in smo tudi veseli, da nam je uspelo prodreti v širšo javnost. Pri tem pa nikoli nismo pozabili naše domače pesmi, z njo smo slej ko prej najožje povezani. Prav o tej naši pesmi je pisal moj oče Stanko Vakovnik pesmico. Naša pesem Pozdravje domovini je spev deželi, kjer so ljudje ob delu še veseli, je za obljuba, da ostali bomo tudi ob uri hudi zvesti domači grudi. Je hrepenenje po tišini, po zavetju gore, neoskrunjeni planini, je obujanje spominov na otroška leta, je opevanje srca, kjer ohranjena podoba nam je sveta. Je obup in upanje človeka, ki zmeraj znova se zravna, o, ni samo zabava naše petje, če tudi je sanjavo in marsikdaj okavo, je boj za preživetje. Dokler ta pesem še zveni, vemo, da naš rod še živi. Omenil bi še rad, da je izdala Danica pred dvema mesecem novo skoščenko, kateri smo dali ime Danica skozi rodove. Naše, rekel bi, podeželsko društvo ima 4 zbore, otroški, mladinski in mešani zbor, ter še skupino starejših pevk in pevcev, ki se imenuje Korenine Danice. Vse te skupine so zastopane na tej skupni skoščenki, ponosni smo na njo, lahko jo pa seveda kupite tudi po koncertu. Pred zadnjimi 3 pesmimi upam, da smo vam z današnjim koncertom lahko prinesli malo koroške domačnosti sem v Ljubljano. Hvala lepa za vaš obisk.
Gospe in gospodje, tako se je uradno končal pevski del koncerta mešanega zbora Danica iz Šent-Primoža ob Zablaškem jezeru in tamburaške skupine Tamika iz Železne kaple. Zavezno besedilo sta poskrbela Samo in Stanko Vakovnik. Glasbeni večer v okviru koroških kulturnih dni v Ljubljani, ki je potekal v Linhartovi dvorani Cankarjevega doma, sta 25. aprila posnela tonska mojstrica Alex Pirkmajer-Penko in glasbeni producent Tone Jurca. Oddajo je pripravila glasbena urednica Brigita Rovšek.